še niti na polovici nismo. Potem pa bo treba še na kocke razrezati. Mešta je ena imenitna jed pravzaprav. Preprosta in okusna. Narezan krompir, narezan krompir, narezan krompir, narezan krompir, narezan krompir, skuhaj slani vodi, narezan samo na pol, na pol, na pol, na pol. Moraš paziti, da ga ne prekuhaš. Kuhaš, kuhaš, prekuhaš. Dodaš moko, moko. Narediš sredini skuhavnico. Moko, luknjo, luknjo. Pokriješ in kuhaš naprej. Naprej, naprej, naprej za zraven še ščepec muškatnega oreščka. Ampak čisto malo. Malo, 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 malo. Malo, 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 malo. Malo, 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 malo. Ko se krompir zmehča, zmehča, se skupaj dobro pretlačiš. Pretlačiš, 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 pretlačiš. Ampak moraš res dobro pretlačiti, pretlačiti in premešati. Tlačiti, mešati, to je pomembno. Tlačiti, mešati, to je pomembno. Tlačiti, mešati, tlačiti, mešati, tlačiti, mešati, tlačiti, mešati, tlačiti. In na koncu za piko na i zapeli z ocvirki. Mešati, tlačiti, in na koncu za piko na i zapeli z ocvirki. Mešati, komaj čakam, komaj čakam. Komaj čakam, komaj čakam, komaj čakam, čaka, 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 čaka. Danes se bojo sicer soldati morali zadovoljiti, zadovoljiti z mešto brez ocvirkov. Danes se bojo sicer soldati morali zadovoljiti, zadovoljiti z mešto, z mešto brez ocvirkov. Joj, pa še krompir je slab. Slab, slab, slab. In moka je tudi že precej črviva. Črviva, črviva. Črviva, črviva.